Odpremo program ArchiCAD in začnemo z novim projektom. Program nam na začetku ponudi osnovno angleško predlogo. Če želimo izbrati drugo predlogo, jo poiščemo na disku in izberemo .tpl datoteko. Preko izbrane predloge ustvarimo nov projekt in počakamo, da se predloga naloži. Ko se predloga naloži, je vse pripravljeno za nadaljnje delo.